zadnje predavanje pred odmorom pa bo govorilo o strategiji prostorskega razvoja Slovenije oziroma novih konceptih pri vzpostavljanju funkcionalnih povezav in vidimo, da je predavateljica hitra in odločna, magistrica Lenča Humerca Šolar, geografinja in vodja sektorja za strateški prostorski razvoj na direktoratu za prostor, graditev in stanovanja pristojnega ministrstva. Skratka, gospa Lenča, izvolite, če potrebujete še kakšno pomoč. To je to, izvolite. Gospe in gospodje, spoštovani kolegi, lepo pozdravljeni in hvala za priložnost, da vam predstavim proces prenove strategije prostorskega razvoja Slovenije in ključne značilnosti novega dokumenta. Ključno pozornost želim nameniti in posvetiti vsebinam novega dokumenta, predvsem viziji, ciljem ter elementom koncepta prostorskega razvoja, v zaključku pa še predvidenim nadaljnim korakom procesa. Prenovo strategije prostorskega razvoja Slovenije, ki je bila sprejeta leta 2004 in še velja, so spodbudili predvsem novi izzivi prostorskega razvoja ter dejstvo, da prostorski razvoj v obdobju po letu 2004 ni povsem sledil zastavljeni strategiji, kar je podrobno razvidno iz poročila o prostorskem razvoju, ki je bilo pripravljeno leta 2015. Razvoja države ni mogoče načrtovati in izvajati brez premislekov o prostorskih potencialih ter o njihovem vključevanju v razvoj države v dolgoročni perspektivi. Po drugi strani pa imajo horizontalne in sektorske politike učinke v prostoru, ki lahko podpirajo prostorske cilje ali pa obračajo trende v nezaželene smeri. Zakon o urejanju prostora je strategijo prostorskega razvoja Slovenije postavil bok strategiji razvoja Slovenije in drugim razvojnim aktom. Strategija razvoja Slovenije, o kateri smo nekaj besed danes že slišali, je temeljni razvojni dokument, ki ga je vlada sprejela decembra 2017. V središče postavlja kakovostno življenje za vse. Kako pa je ta razvojna orientacija povezana s prostorskimi cilji? Kakovostno življenje razumemo v prostorskem smislu kot stanovanja za vse družbene skupine, kot raznolika delovna mesta v mestih in na podeželju, dosegljiva na človeku in okolju prijazen način, dostopnost do inštitucij razvejenega izobraževanja, vpetost v prostor Evropske unije, okrepitev obmejnih območij, vzpostavitev in ohranitev zelene infrastrukture, izboljšanje bivalnih kakovosti, ekološko kmetijstvo in tako naprej. Na kakšen način to izpeljati, da stroški, ki so za to potrebni, prebivalcev v različnih delih prostora Slovenije ne bodo nesorazmerno obremenili? To so vprašanja, ki jih naslavlja strategija prostorskega razvoja Slovenije do leta 2050 v konceptu prostorskega razvoja in s tem dopolnjuje strategijo razvoja Slovenije v njeni manjkajoči prostorski dimenziji. Nekaj dejstev iz poročila o prostorskem razvoju iz leta 2015. Na sliki levo so prikazane zgostitve območij stavbnih zemljišč po podatkih iz leta 2015, na sliki desno dnevna delovna migracija, ki se je po letu 2004 še okrepila v smeri avtocestnega križa. V procesu prenove smo izpostavili 6 ključnih izzivov, ki bodo dolgoročno pomembno vplivali na družbo in prostor. Naj izpostavim demografske spremembe, zmanjševanje energetske odvisnosti Slovenije, globalizacijo gospodarstva, podnebne spremembe, novo vlogo mest za razvoj, večjo vlogo povezovanja v čezmejnem in širšem makroregionalnem prostoru. Danes lahko v skrajšani obliki izpostavim samo nekatere. Slovenija se je, podobno kot evropske države, in se še srečuje s trendom staranja prebivalstva, ki povečuje starostno odvisnost, vpliva na spremenjene potrebe po storitvah, pa tudi na delež aktivnega prebivalstva, ki se zmanjšuje.
Mesta so središča gospodarskih aktivnosti in razvoja, so pa tudi stičišča idej in novih zamisli, reševanja problemov za več kot 70% svetovne populacije. Čeprav imamo v Sloveniji majhna mesta, v njih prebiva približno polovica Slovencev in Slovenk, pa njihovo vlogo razumemo na podoben način. Imajo veliko vlogo pri razreševanju izzivov, ki pogosto presegajo njihov dejanski teritorij, s ciljem izboljšanja kvalitete bivanja in privlačnosti mest, imajo pa tudi vlogo, da k novim rešitvam pritegnejo tudi okoliške občine. Za prehod na nizkooglično družbo so ključni prostorski vidiki, naprimer izboljšanje pogojev za trajnostno mobilnost. Na sliki levo so prikazana območja s povprečnim temperaturnim primankljajem, na sliki desno pa tudi ponovno območja s temperaturnim primankljajem, ki pa so hkrati lahko prednostno območja za energetsko obnovo stanovanjskih objektov kot enim izmed izzivov. Slovenija je svojo lego umeščena v jedro makroregionalnih povezovanj, kar je priložnost za okrepitev nekaterih slovenskih prednosti v tem okviru, zlasti pa v okviru vizije policentrične in odprte Evrope. Pri tem imajo ključno vlogo mesta, prometni koridori, zelena infrastruktura in pa krepitev večnivojskega upravljanja za večjo prostorsko učinkovitost. Strategija prostorskega razvoja Slovenije ohranja dolgoročni značaj in se bo preko akcijskih programov, ki jih prinaša novi zakon za izvajanje, ter preko novih regionalnih prostorskih planov navezovala na srednjeročna programska obdobja in razvojne dokumente. S tem bo okrepljena medsektorska dimenzija in povezovanje za sinergije. V novi strategiji uvajamo pristop na območje, ki izzive obravnava na specifičnih območjih, spodbuja iskanje sinergij med politikami ter za posamezna območja podaja prilagojene usmeritve in ukrepe. Na diapozitivu je prikazana ilustracija procesa prenove nove strategije oziroma priprave nove strategije, ključnih vhodnih podatkov na levi strani in pa strukture novega dokumenta v modrem okvirčku. Ključne besede vizije prostorskega razvoja Slovenije so skrb za prostor, za varno državo, blaginjo in zadovoljstvo prebivalcev v zdravem okolju, inovativna uporaba prostorskih potencialov za razvoj mestnih in podeželskih skupnosti, v trajnostni razvoj usmerjene dejavnosti in čista industrija. Ponosni smo na prostor Slovenije in Slovensko morje. Mesta in naselja so moderna, urejena in prijetna za bivanje. Prebivalci so dobro mobilni in zato uporabljajo najnovejša prevozna sredstva, ki omogočajo hitro, zanesljivo, varno in okoljsko neoporečno dostopnost. Na podeželju so kmetijska zemljišča obdelana in omogočajo dobro prehransko samooskrbo države, ohranjeni sta naravna in kulturna krajina, ki sta temelj za turizem, ki s tem krepi prepoznavnost Slovenije v širšem prostoru kot zelene, zdrave in aktivne države. Iz vizije izhajajoči cilji prostorskega razvoja so podrobneje opredeljeni s specifičnimi cilji in kazalniki spremljanja, ki se morajo udejaniti skozi koncept prostorskega razvoja ter z ustreznimi ukrepi, ki bodo vodili do želenega razvoja v prostoru Slovenije. Strategija vključuje tri prostorske sisteme, poselitev, infrastrukturo in krajino, za katere smo ugotovili, da so bili v sedanji strategiji premalo povezani med seboj. Pomanjkljivost v novem dokumentu nadgrajujemo na dva načina. Vsi trije sistemi so ključni gradniki policentričnega urbanega razvoja, preko katerega se učinkovito dosega oskrbo in dostopnost ter vzpostavlja funkcionalne povezave med urbanimi in ruralnimi območji. Drugi način pa je, da so potrebe območij različne, zato posplošen način razreševanja prostorskih izzivov, kjer uporabljamo enake ukrepe, ne glede na vrsto območij, prilagajamo na specifiko tako vsebine kot obravnavanega območja.
Na sledečih diapozitivih je predstavljenih nekaj ključnih elementov prostorskega koncepta. Policentrični urbani sistem je nosilno ogrodje prostorskega razvoja. Je večstopensko hierarhično oziroma mrežno strukturirano omrežje središč mednarodnega, nacionalnega, regionalnega pomena z gravitacijskimi območji, na katerega se s funkcionalnimi in prometnimi povezavami navezujejo središča. Strategija določa kriterije za opredelitev središč določene ravni, ter jih poimensko določi do ravni središča medobčinskega pomena. S policentričnim urbanim sistemom, opredeljenim strategijo, se uresničujejo cilji prostorskega razvoja države in se dosega prostorsko kohezijo. Širša mestna območja so planski inštrument za izvajanje ciljev prostorskega oziroma urbanega razvoja. Strategija določi širša mestna območja za tista območja, ki segajo na ozemlje mest in lokalnih skupnosti, ki skupaj tvorijo ožje, funkcionalno povezano gravitacijsko območje središča. Značilnost širših mestnih območij je, da znotraj njih potekajo vsakodnevne selitve prebivalcev zaradi dela, upravnih, šolskih, kulturnih in oskrbnih dejavnosti, kar pa seveda povzroča visoke prometne obremenitve. Različni izzivi območij zahtevajo različne vrste pristopov. Izpostaviti velja prilagoditev ukrepov, iskanje sinergij med ukrepi in pa izboljšanje obstoječega upravljanja, kar pomeni povezovanje sektorskih politik, usklajevanje aktivnosti in udeleženih inštitucij, ažurno in celovito spremljanje ter upoštevanje teritorialnih posebnosti. Povezave med mesti in podeželjem so številne in kompleksne. Najintenzivnejše so v neposredni bližini mest, zmanjšujejo pa se z oddaljenostjo od mest, predvsem zaradi slabših prometnih povezav. Na različnih tipih podeželskih območij potekajo različni razvojni procesi, ki se odražajo v različni dostopnosti do funkcij javnega pomena, dostopnosti do storitev javnega potniškega prometa, potencijali za kmetijsko dejavnost, ohranjenosti krajine in tako naprej. Morje je območje posebnega pomena, za katerega mora biti izdelan pomorski prostorski načrt na podlagi določb ZUREB-a in usmeritev strategije prostorskega razvoja Slovenije. Zelena infrastruktura je mora biti glede poimenovanja novost med elementi koncepta prostorskega razvoja, pomeni pa prostorski in načrtovalski sistem, ki ohranja naravne vrednote in funkcije ekosistema ter zagotavlja povezane koristi za prebivalstvo. Med pomembne elemente zelene infrastrukture sodijo vsa območja odprtega prostora z določenimi naravnimi značilnostmi, pa vse do kmetijskih in gozdnih površin, mestnih zelenih površin, kot tudi zelene strehe in zelene stene. Na diapozitivu in s tem tudi zaključujem vsebinski del svoje predstavitve, je prikazana ilustracija povezave vseh elementov prostorskega koncepta, ki so v novem dokumentu razdelani tako v besedilu, kakor tudi na kartografskih prikazih v podrobnejšem merilu. Dosedanja prenova dokumenta, ki smo jo vodili kot vključujoč proces s ciljem doseganja najširšega soglasja med deležniki o ključnih prostorsko-razvojnih vprašanjih države, bo junija, ko se prične uporabljati novi zakon o urejanju prostora, vstopila tudi v formalni postopek priprave nove strategije. Zaradi poletnih počitnic predvidevamo javno obravnavo osnutka dokumenta v septembru, pripravo predloga v novembru in obravnavo na vladi do konca leta 2018. Podrobnejše informacije v zvezi s procesom priprave in vsa gradiva, ki so do zdaj nastala v procesu prenove dokumenta, so dostopna na navedeni spletni strani oziroma preko navedenega kontaktnega elektronskega naslova. Zahvaljujem se vam za vašo pozornost.
Najlepša hvala. Brez skrbi, ne glede na to, da smo pojedli praktično ves odmor, ga boste seveda deležni, ampak če parafraziram to, kar je bilo prej rečeno, od odmora ne boste siti, pa tudi ura ne bo cela, ampak nadaljevali bomo ob 12:30 z napovedanimi predavanji in potem takoj v nadaljevanju tudi z okroglo mizo, v kateri boste seveda tudi vi lahko sodelovali. Skratka, mislim, da vse potrebe lahko do dobra izkoristite do 12:30, ko se tukaj spet vidimo. Hvala.